Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lep pozdrav iz studia Idrijskih novic. V današnji oddaji se bomo pogovarjali z Joštom Rupnikom, direktorjem podjetja EBM Pubs Slovenija, ki ga prav lepo pozdravljam v našem studiu. Dobrodošli. Dober dan. Gospod Rupnik, v začetku koledarskega leta podjetja običajno pregledajo poslovanje v preteklem letu. V primeru vašega podjetja pa koledarsko leto ni enako poslovnemu letu. Zakaj to? To je posledica tega, ker na začetku smo imeli kot firma s skupnim vlaganjem med EBM Pubs, med Alcatelom in Rotomatiko, smo imeli koledarsko leto isto kot fiskalno leto, no to pa, ko je pa EBM prevzel firmo v Alcatel v Landshutu in delež v Sloveniji, takrat smo imeli pa eno kratko leto, 3 mesece in potem imamo fiskalno leto od aprila do marca. Vaše podjetje izdeluje predvsem elektromotorje in komponente za vgradnjo. Kdo so kupci vaših izdelkov? Naši izdelki, to so motorji, ventilatorji, puhala, gredo v glavnem za proizvajalce bele tehnike višjega in srednje visokega in višjega razreda. To so na primer Bosch, ki ima tovarne po Nemčiji, v Španiji, Turčiji, Grčiji. Potem je to Miele, ki ima tovarne v glavnem v Nemčiji, Češkem, pa nekaj na Madžarskem. In pa Liebherr, Bolgarija, pa Avstrija v glavnem. In pa potem so še Arçelik in pa zelo majhen del smo tudi dobavljali oziroma še zmeraj dobavljamo v Gorenju. Danes ste vpeti v svetovne proizvodne tokove. Vaš začetek vašega podjetja pa je pravzaprav tukaj, na Uti v Idriji. Pisalo se je leto 70, ne? Ja, pisalo se je leto 70 in po ti dokumentaciji, kar sem imel vpogleda, je bilo takrat tako, da je takrat bila politična odločitev, da Iskra iz Široka Potrošnja, iz Škofje Loke oziroma iz Železnikov preseli del proizvodnje na lokacijo v Idrijo, ker je pač se takrat že vedelo, da bo rudnik rabil neko nasledstvo, da bo tisti ljudje morali nekje delati nekaj drugega kot rudniku. In takrat so šle, kolikor jaz vem, 2 ekipi delavk na usposabljanje v Železnike in takrat so pripeljali linije za izdelavo črpalk za pralne stroje, za Gorenje, in pa za, mislim, da Sokomostor, pa za ostale tovarne. Iz Ute v Idriji pa se je proizvodnja že kmalu selila v spodnjo Idrijo, na območje današnje Idrije oziroma Rotomatike. Ja, na Rotomatiki, oziroma takrat je bila Rotomatika, ko sem jaz bil zaposlen od leta 84. Takrat na steni še zmeraj, mislim, da je ta bila Zidigrati letnica 1971. Takrat so se ta linija za črpalke preselila dol. Leta 1993 pa smo dobili podjetje z imenom Idrija Motors. Šlo je za joint venture z nemškim podjetjem Alcatel. Prvi direktor pa je bil Peter Scheunaerts. Ja, to so bili tisti časi, mi smo takrat kot strateško odločitev vodstva Rotomatike, je bilo takrat, da se dobi strateškega partnerja, kamor bomo mi svoj del teh proizvodnje in poprodaje malih motorjev integrirali. In takrat se je bilo par variant je bilo, mislim, da je bil tudi Švicar mes takrat v igri, ampak na koncu so se odločili za firmo Alcatel iz Landshuta in takrat smo pač se ta joint venture firma naredila. In sigurno takrat v vodstvu te družbe je bil en direktor, ki je pač moral biti Nemec, to je gospod Scheunaerts, čiste računovodje, kakor sem ga jaz ocenil. No in pa kolegica Kurtanja Kirena, ki je bila za logistika, jaz sem bil pa kot tehnični direktor takrat. Čeprav smo mi že predtem proizvajali te male motorje
tisti, ki se razumete na to, ki poznate, to je bil res M21, tu smo pripeljali 92. mislim, da je bilo 7. marca, ko smo začeli te motore proizvajati na lokaciji v Spodnji Idriji. No, potem zatem je tudi Rotomatika preselila tako imenovane EMK motorje, ki jih še zdaj izdeluje, in pa preselili smo črpalke in na to M25 pa N30, to je pa šele že potem, ko je bil joint venture narejen. In pri podpisu, zanimivo je, da pri podpisu pogodbe je bil prisoten tudi, mislim, da je bil takrat predsednik vlade Peterle, in podpisali smo pogodbo Vili Bled na Bledu. To sodelovanje je trajalo skoraj 10 let, ne? Kasneje so Nemci oziroma slovenski del podjetja se je prodal nemškemu partnerju in sledila je potem selitev in vaše imenovanje za direktorja leta, mislim, da 2001, ne? Ja, tako je. Za nas interno oziroma za mene so predvsem dve stvari, dva fakta zelo važna. Eno je to, da je EBM iz Mulfingena prevzel Alcatel v Landshutu, to je bilo leta 2007, in takrat smo mi naša dejavnost postavila kot core business, mi rečemo, in takrat, ko si glavna dejavnost in ti tudi lastnik oziroma mora lastnik investirati, takrat smo res tam naredili ta pravi razmah, da smo ne 2007, ne 97, takrat smo res dejansko lahko investirali v naše proizvodnje in v naš razvoj. No, druga prelomnica je bila pa leto 1999 oziroma 2001, ko se je pa Rotomatika odločila, da proda svoj delež, in takrat smo pač je bilo treba se prešteti in na koncu tega štetja je postalo tako, da nas je ostala dobra polovica, in takrat sem 20 let, bom 20 let glavni direktor firme. Ja, čestitam za ta jubilej. Preseliti celotno tovarno in 160 delovnih mest v Podskrajnik iz Spodnje Idrije, to je bil velik zalogaj, ne? Zakaj se niste selili nekam bliže? Ja, mi smo bili takrat del tiste pogodbe. Sem pogodbo podpisal z določenimi klavzulami in v teh klavzulah je bilo tudi to, da se precej stvari je bilo definiranih, kako se bojo stvari selile in na katere lokacije in te zadeve, tako da na koncu je bilo tako, da pač interes lastnika in nas je bil, da ostanemo čim bližje, da poberemo, da damo možnost čim več znanja in čim več tistih ljudi, ki znajo te stvari delati, da bi jih peljali s sabo na novo lokacijo s produktom. Pač jasno pa tudi bilo, da je druga stran želela obdržati tudi to delovno silo, ki je bila znana, in mi smo bili zelo dobra ekipa, da bi ostala na lokaciji, ker je tudi je bilo potreba v Rotomatiki, je bilo potreba po prostoru in pa bilo potreba po delovni sili, po izobraženi delovni sili, in to so bilo dejstvo takrat. Takrat sem pogledal nekje 36 lokacij v enem kolobarju, od Škofje Loke, Vrhnike, pa tam do Ajdovščine. Bilo zanimivo delo. Ste se prav odločili? Preseliti, glede na prejšnje vprašanje, to je bilo dosti zapleteno, samo takrat smo bili mladi, ker takrat smo gledali kar vzporedno, kar tri zadeve. Eno je bilo iskati lokacijo, pa vzdrževati redno proizvodnjo, da nam tudi kupci niso šli, ker kupca ne zanima, kje proizvajaš. Treba je bilo postaviti novo ekipo, ker ekipa ni bila postavljena, ker smo zelo veliko stvari smo imeli kot najemna pogodba, oziroma je Rotomatika delala za nas usluge, naprimer orodjarna, laboratorij, skladišče, celo nabava, kadri, finance.
za te stvari je bilo treba vse postaviti svoje nove ljudi, jih usposobiti, promovirati. To je bila ta druga zadeva, tretja zadeva je bila pa, da smo morali pripraviti to stavbo, ki smo jo najeli v Podskrajniku pri Cerknici. Tam je bilo pa tudi zelo veliko dela, da smo dobili tiste izvajalce, pa kako bo to šlo, pa tudi sicer smo imeli pomoč zelo dosti veliko iz Nemčije, od matične firme, ampak ta pomoč je bila bolj, bi rekel, moralna pa neke sugestije so bile, ampak delo bo treba narediti od nas. In najlažje pri tem je bilo v tistem mesecu, ko smo selili mašinerijo, najlažje je bilo še tu narediti na koncu. Ker so tudi ljudje, nekateri kolegi so delali tudi po 2 šihta. Predanost podjetju je bila takrat na visoki ravni, ne? Ja, predanost podjetja je, mi smo bili takrat znani kot ekipa Idrija Motors, je bila takrat znana kot dosti kompaktna ekipa. Mislim, da je še zmeraj, čeprav smo zdaj 3-krat, 4-krat večji, in smo pa, imamo, še zmeraj je ta kolektivni duh dosti močan, čeprav se z leti se zbudeni, ne. Odprli ste logistični center leta 6, leta 10 kompetenčni center ste odprli, leta 16 pa se je podjetje preimenovalo v EBM Pubs Slovenija. Zakaj pravzaprav opustitev imena, ki smo ga bili pravzaprav že vajeni, Idrija Motors? Ja, zmeni je tako, da še zmeraj poznam ljudi, ki rečejo, da so bili na Iskri, oziroma tudi če je zdaj na Hidriji oziroma kadar avtomatika, takrat je bilo zmeraj rečeno, da se delajo na Iskri. Podobno je tako takrat za Idrija Motors. Zakaj smo mi nesli svoje ime oziroma zakaj je Idrija Motors nastala, to je sinonim na Dunker Motoren, in takrat je eden od tistih, ki so bili v ekipi za ime firme oziroma za ustanovitev firme, za ta feasibility študija, je rekel, pa dajmo ime po Idriji. Zdaj Idrije ni smelo biti v imenu, ampak so naredili trik, da se je postavil Y na mesto I, in tako je nastala Idrija Motors. Ko smo se selili, pa nismo hoteli zamenjati imena, zaradi tega, ker je bilo čisto praktična zadeva, ni bilo toliko nostalgije, ampak je bila praktična zadeva, ker ko se ti kot kupec pojaviš nekje na tržišču z novim imenom, bo vsak hotel imeti avanse pa te stvari. Mi smo rekli, ne bomo avanse, mi smo Idrija Motors, ki imamo samo drug naslov. No, 2016, pa takrat, ko smo pogovarjali o imenu za srbsko lokacijo, oziroma zmeraj so bile dileme, zakaj pa ti vztrajaš na Idrija Motors. In takrat, ko smo sedeli dol enkrat v hotelu, se spomnim, v Beogradu, takrat je gospod Branil rekel, kaj, kodjerje, se pa toliko boriš za to Idrija Motors. In takrat smo pol ugotovili s kolegico, da je pa verjetno res dober, ker smo pa dejansko bili tako veliki, oziroma smo tako veliki in pomembni faktor v grupi, da se pa res moramo poimenovati po grupi EBM Pubs Slovenija. Pred 40 leti je podjetje začelo kot podjetje za montažo, danes pa imate razvite že skoraj vse poslovne funkcije. Ja, mi smo zdaj normalna firma, edino ta bazični razvoj oziroma razvoj je zdaj postavljen, da se zelo veliko stvari iz Nemčije dela, in pa prodaja, seveda. Aplikativni razvoj je v vaši tovarni. Aplikativni razvoj, tudi tukaj na tem področju se določene stvari spreminjajo, ker se je lastnik oziroma v grupaciji so se te divizioniranje se je spremenilo, in tako da smo lokacijo dobivamo drugačne funkcije, drugačne naloge, in zdaj po novem bo verjetno tako, da bomo mi zadolženi bomo mi se poimenovali Excellent Production Location, in naš target, naš cilj je ta, da smo te boljši v grupaciji.
večina prodaje poteka preko centrale v Landshutu, za ta bližnja tržišča pa najbrž prodajate sami. Takrat, ko je bil joint venture, sta imela Automatika pa Alcatel razdeljeno tržišča. Že takrat se je prodajalo preko zastopnikov v Landshutu ali pa v Automatiki. Ko je pa IBM prevzel delež, takrat smo uspeli se izboriti. To je bilo tudi ena od posebnosti, ki je še zmeraj posebnost v grupi, da imamo svojega predstavnika, sicer dela preko madžarske filijale, ker prodaja vse produkte od IBM Papsta, pa trenutno za Slovenijo, pa za Hrvaško. In takrat smo mi si izborili to, da lahko direktno delamo z Gorenjem, kar je edino logično. Ob selitvi je podjetje zaposlovalo 160 ljudi, danes jih imate nekaj manj kot 500. Prihajajo pa sedaj večina že iz Notranjske, kar nekaj se jih še vedno vozi iz Idrije, ne? Ja, takrat, ko smo joint venture firmo naredili, takrat nas je 7. marca, imamo v delavski knjižici napisano, leta 93 nas je 94 šlo iz plačilne liste Automatike na plačilno listo Idrija Motors. Jaz sem še zmeraj številka 2, tako da od teh mislim, da jih je še zmeraj nekaj čez 20 nas je še zmeraj, bi rekel, aktivnih v firmi. Takrat, ko smo se selili na novo lokacijo, smo imeli interes, kot sem že rekel, čim več ljudi zadržati. Takrat po tistih 14 dneh se je nekje dobrih 50% ljudi se odločilo, vse v svemu, se je odločilo za selitev na novo lokacijo. In od tega moram biti sem zelo zadovoljen, da je nekje 70% indirektnih ljudi se je odločilo, da je šlo z nami, in to je bilo tista ključ do uspeha, ko smo uspeli znanje prenesti. No, in takrat smo vozili po 2 avtobusa, mislim, da je bilo takrat v 2 izmene na novo lokacijo. Še zdaj se pa mislim, da je nekje 20% ljudi se vozi iz, bi rekel, naše prejšnje lokacije. Treba je poudariti, da v Zadlogu, kjer sem doma, od tam gre isti avtobus za Kolektor ali pa Hidrijo, kot pa za poskrajnik, za IBM Papst poskrajnik, tako da za ta del od Idrije pa proti Hotedrešci ni nobene spremembe v bistvu. Za ostale je pa bila, rečemo, še Brejle pa ta, bi rekel, severni konec idrijske občine, pa Cerkljanska je pa toliko težji. Moram pa poudariti in se zahvaliti tudi našim dvema kolegicama, ki se že 20 let vozita iz Cerknega na lokacijo. Vozijo se celo, vidim tukaj, iz Tolmina, pa iz Zagorja. To so kar velike razdalje, ne? Ja, naša strategija je bila dolgo časa, da postavljamo na te indirektne oziroma na tiste funkcije, ki so tudi kot za individualne službe, pa tu, da smo pobirali iz svojih zaposlenih oziroma iz svojih štipendistov in študentov, ampak ugotovili smo pa tudi, da je včasih oziroma da je tudi zelo v redu, če se dobi novo delovno silo iz drugega okolja, kjer ti tudi veliko tega znanja prenese v firmo, in tudi mogoče drugi prijemi, je za obe strani je takrat boljši, in to je posledica, da določeni ljudje pridejo tudi od Maldeli, iz Gorenjska, iz Zagorja, naprimer, in pa Tolmina. Tako, odprti ste za nove kadre. Imate tudi več certifikatov kakovosti. Eni govorijo o ustrezni notranji organiziranosti, drugi pa o vaši skrbi, o vašem odnosu do okolja. Brez teh certifikatov si danes najbrž ne morete predstavljati poslovanja. Ja, sigurno je, da ISO 9001, to je certifikat, ki ga ima že vsak, ki je le malo sposoben in ki proba prodati na tržišče
ga mora imeti. Potem je isto 14 tisoč, to je okoljski certifikat, kjer je tudi zmeraj več podarkov, oziroma je tudi mus, po domače rečeno. Ostale stvari so pa za naše industrije, v bistvu ta avtomobilski zaenkrat ni še tako pomemben za naš del industrije, ampak odločili smo se tudi, da gremo v certifikat družini prijazno podjetje. Bili smo prvo ali pa eno od prvih proizvodnih podjetij, ki smo se takrat prijavili preko Equiliba na ta certifikat, in to je za nas, mi smo zelo ponosni, da imamo ta certifikat. Kaj pomeni ta certifikat v praksi? V principu pomeni ta certifikat, da se združuje bi rekel, privatno in pa poslovno življenje naših zaposlenih. To pomeni, da kolikor je mogoče, da mi pomagamo oziroma omogočamo ljudem od rekreacije do mogoče za prilagojevanje delovnega časa, pa še dodatne možnosti kulture, pa izobraževanja, pa teh stvari. Eno od najbolj takih je ta, da imajo tisti, ki imajo prvrčke za osnovno šolo, da takrat dobi plačan dopust, plačano odsotnost. Povejva še nekaj pomembnih številk. V podjetju proizvajate načeloma ventilatorje, kompaktne, aksialne, centrifugalne, tangencialne, ogrevalno tehniko, pa tudi črpalke. Kakšne so količine teh izdelkov, ki gredo iz vaše tovarne? Ja, mi smo takrat v prvem letu, leta 1993, smo naredili 1.300.000 teh raznoraznih izdelkov, ki so, nekateri so celo še isti, ampak zdaj preko te diversifikacije, preko novih produktov smo prišli na 14 milijonov povprečju na leto. To je zelo veliko. Jaz, ko pogledam poročilo od prejšnjega dne, mora biti številka od prejšnjega dne nekje od 45 do 50 tisoč, in če je tako, pol ne vprašam šefa proizvodnje, če ne pa vprašam. Ja, imate tudi sestrsko podjetje v Somborju, v Vojvodini oziroma Srbiji. Kako posluje to podjetje? Na nek način ste zadolženi za to poslovanje, tudi vi. Ja, mi smo bili tisti, ko smo dobili naloge strani menedžmenta v Landshutu oziroma celotne grupacije, da smo dobili lokacijo v Srbiji, ker so pač oni so dali na tehtnico Makedonije in Srbije. Mi smo potem pogledali Srbijo, tudi kar nekaj lokacij, mi smo ugotovili, da je Vojvodina tista, ki nam je ne samo lokacijsko najbližje, ampak tudi po mentaliteti najbližje, ker nenazadnje oni so bili v Count Chaos, oni so bili pod Marija Terezija, rečemo mi po domače, isto kot Slovenija in pa Avstrija. Teda, tukaj noter je ta mentaliteta dosti blizu, in mi smo pač bili zraven botri pri temu. Jaz sem tudi kot direktor tam na lokaciji in dejansko skrbim za to lokacijo dol. Je pa 20 let mlajši sestra in za vse to treba poskrbeti, ne, tako da smo naša ekipa tudi da vso podporo, kar se tiče vzdrževanja, tudi kar se tiče teh računovodskih zadev, v bistvu dajemo kompletno podporo, čeprav je naš cilj ta, da postavimo to lokacijo na svoje noge, da se tudi zdaj se usposabljajo kadri dol, da so samostojni in da bodo delali samostojno, ker je tu, to je v bistvu lokacija, 29. lokacija od EBM-Papsta, in ni rečeno, da bo delalo samo za lokacijo iste izdelke, kot se delajo zdaj v Sloveniji, ampak bo verjetno na dolgi rok ali pa na srednji rok ima ta lokacija možnost, da se širi v Evropi, da bo to prva, ki se bo širila v Evropi. Tam imamo zakupljenih tudi oziroma kupljenih 3,5 hektarja zemljišč, kjer se bo gradilo. Zdaj bomo kupili še 1 hektar, pa še nekaj. Tako da ta lokacija v Somboru, kar se tiče velikosti pa teh zadev, ima najboljše perspektive na evropskem tržišču.
ker usporedno se delajo stvari pa na Kitajskem in pa v Ameriki, ker strategija našega lastnika je ta, da se dela lokal za lokal, lokacija je za lokacijo. Kar nekaj programov ste preselili tudi iz Slovenije v Srbijo, ne? Ja, v bistvu so zdaj dol trije programi, lahko rečemo. Trije programi, nekaj za Milan, nekaj za Bosch, nekaj za Gorenje. Ampak zdaj v letošnjem letu se ti tangencialni ventilatorji se silijo naprej dol in pa mogoče bo tudi del črpalk šli dol, ker moramo stvari pripraviti na to, da zdaj potekajo priprave. Naši ljudje so kljub tem virusu, so zdaj ena ekipa v Landshutu, da so preseli en del njihove predproizvodnje, štancanje, plačevanje delov pa teh zadev na lokacijo v Slovenijo. In pa 3 ali 4 ljudje iz Sombora so tudi v Landshutu, da prevzamejo en RL motorje, ki se bodo selili pa direktno v Srbijo. Vaše podjetje posluje, bi rekel, z dobičkom, pozitivno, je družbeno odgovorno, podpirate kulturo, glasbo, šport v lokalnem okolju. Kot direktor v regiji pomembnega podjetja pa ste tudi sami član regijske gospodarske zbornice, pa tudi slovensko-nemške gospodarske zbornice. So te povezave koristne? Ja, tu so. Te povezave niso samo neki hobiji, te povezave so zelo važne, ker se na teh srečanjih, rečemo, če gledamo to slovensko gospodarsko zbornico, tam se stvari dejansko postavljajo, neka izmenjava informacij, pravila igre in takrat on je tudi sogovornik ta zbornica je sogovornik do vlade in do sindikatov, na primer. Ta slovensko-nemška gospodarska zbornica je pa bolj v tej smeri izmenjava mnenj, izmenjava praks in v tem krogu se dejansko dobro počutiš, ker imajo malo drugačen pristop in tudi te obiski teh podjetij članskih pa ostali dogodki ti zelo veliko te širine dajo in malo drugače gledaš na stvari, kot pa če si samo v svoje pisarni in gledaš, koliko bo proizvodnja, pa kaj je narobe. Kakšni pa so načrti za prihodnost? Podjetje posluje stabilno, najbrž načrtujete rast, širjenje. Kaj pa vaša osebna kariera? Na mestu direktorja ste že 20 let. Ja, to ni tako slabo, ne? Očitno se lastnik strinja s tem, ampak kar se tiče bodočnost firme, se ne bojim, ekipa je postavljena, ekipa deluje dosti kompaktno, kljub kakšnim pretresom in v Nemčiji in nekatere stvari se pač je treba na novo postaviti. Predlani smo začeli delati tako imenovane gas ventile, to so deli, ki se uporabljajo kot regulacijski modul pa varnostni ventil v plinskih gorilcih. Delamo tudi največji te gorilce ventilatorje in gorilce za profesionalno ogrevalno tehniko. Ta področja so zelo pomembna in ni rečeno, da bomo kdaj tudi pripeljali katere stvari direktno iz Mulfingen ali druge lokacije. Tukaj so zmeraj moraš biti pripravljen, ko moja komanda je v bistvu taka, da povem, da nikoli ne smemo reči, da nam manjka ljudi, ker dejansko jih dobimo, samo potruditi se treba, dobiš za proizvodnjo, dobiš za indirektne ljudi. Zmeraj moramo reči, da imamo dosti prostora in imamo dosti ljudi. Tako da biznisa se ne smemo otepati, ne. Zato smo tukaj. Kaj pa kadrovske okrepitve v poslovodstvu? V poslovodstvu zdaj predlog vprašanje za 20 let. Jaz sem tudi že ugotovil, da je verjetno, da se da stvari drugače peljati, tudi še boljše in bom se tudi že povedal tudi direktorjem oziroma lastnikom, da se razmišlja tudi o prenosu te palice naprej, če je to palica, lahko je tudi korenček in se bojo tudi te stvari dogajale naprej, hmalo.
Kako preživljate čas te zdravstvene krize? V Zadlogu, kjer stanujete, najbrž nimate težav z odhodom v naravo. Tukaj noter, kar se tega tiče, tega placa je dosti, na vratih si že na varnem, če se tako reče. Čeprav tudi virus se prenese od drugod, tako da kar nekaj primerov je, ampak dejansko tudi zdaj ponovadi za novo leto se gre do sosedov, do prijateljev, ampak letos ni bilo, smo se držali tega, da smo bili doma, pa na šiht pa domov. Jošt Rupnik, hvala za obisk v našem studiu in za ta pogovor. Želim vam še uspešno delo v prihodnje in dobrodošli še kdaj v tem našem studiu. Najlepše hvala za povabilo. Če bo še kdaj, pridemo naokrog, pa povemo še kakšno zgodbo naprej. Ne? Tako, hvala lepa gledalci za pozornost in srečno.